Jaz sploh ne štekam, kako dobiš to ven. No. A ja šrofen si ga rabiš, ali pa tole? A ja šrofen si ga rabiš. V glavnem, nov dan je dan, da pranknemo Roberta Noškarja. Hvala za idejo, dragemu poslušalcu. Odločila, da bomo zamenjala tipke na tipkovnici. R, O, A, še bi mogo biti le. Noškar bo po. Dobar dan, lepo zdrav si tebi. Zdravstveno grožnjo pa že predstavljam. Tanja, so zjutraj presenetili okoljski... Šopr, ne pozabi, v objesi. Dobar dan, Slovenija! Danes ta po desetih do Janja Ramšak in z mano je tudi Robert Roškar. Dobro jutro, Robert. Kakšen je kaj tvoj dan? Zgodilo z mojo tipkovnico. Z ni tam, L ni tam. Kje pa so? Jaz mislil, da tako mislil sem, oh fuck, Roška, si ti premalo spal. In kaj si naredila, še zmeraj prava tipkovnica, zakaj niso tam črke? Malo sem ti zamešala. Anja, nimaš ti kaj bo pametnega zadelat? Ne. Na program se pripravljaj. Stari, uživam vsak dan, ko ti kaj naredim. Oh, da ne. Pej zdi črke na tipkovnici postavljati v pravo mesto. Ti pa pet na dopust. Se grem ti, pa ne. The f***, okay. Pa, oh, kako to sploh dobiš ven? Jaz sploh ne štekam, kako dobiš to ven, no. A ja šrofen si ga rabiš. Čakaš, da rečem? A ja, veš, kaj sem ti hotel povedati? Če nas rad poslušaš zjutri Denis Audi Show, polajkaj še Facebook, pa polajkaj še Instagram. Polajkaj, kar lahko polajkaš, stari, sam polajkaj. Aj prav, polajkaj pa poslušaj, stisen like.